Jaz sem Nik Vesel, prihajam iz Slovenije. Popravljam avte, menjam filtre, dolijem kakšne tekočine, zamenjam bremze, pneumatike. Mi je zelo všeč, tele uslužbenci so prijazni, se trudijo govoriti angleško, čeprav mi ne gre. Je v redu, sem zadovoljen z njim. Grem naprej študirati, na faks recimo ali pa višja šola. Sem Nate z Bolha iz Slovenije. Hodim v gimnazijo in srednjo šolo Kočevje, smer strojni tehnik. V tej delavnici, da moje garaže, popravljamo avtomobile, stranke pridejo, pa nam zamenjamo filtre, olje, tekočine dotočimo, kar nam naročijo. V garaži mi je zelo všeč, prijazni službenci, šef, trudijo se, da ne znajo dobro angleško, ampak se zelo trudijo. Erasmus projekt je v redu, sem zadovoljen z njim. Moja smer v prihodnosti bi verjetno šel smer računalništva mogoče. Z avti bi se lahko mogoče ukvarjal, ampak me zaenkrat to bolj malo še veseli.